mora dobiti svoje in on si je zgleda odločil, da je to njegov domača naloga, ki jo mora izpolniti, ker mu je pač šef tako naročil in mora zapeljati do konca za celo zgodbo. Zdaj, seveda, tisto, kar je problematično v tem mandatu, ker se bom na vas navezal predsednik, za razliko od prejšnjega, je to, da če smo včasih govorili, da je to neresnica ali pa da gre za napačen podatek, danes na glas rečemo temu laž. Ne? Če smo prej zelo previdno v prejšnjem mandatu govorili, ne, da je nekdo sovražnik, ne, danes že slišimo besedo fašist, še več, ker sami sebe poimenujejo tako. Saj danes sem dvakrat že to slišal. Tisto, kar pa je za mene problematično, pa je, da je to postalo družbeno sprejemljivo. In to vedno ob teh kočljivih temah, ne, za katere je leta 2007, kar sta ugotovila že dva poslanca in danes v dnevniku objavljen tekst iz leta 2007 od Janeza Janše, na katero seveda Grims kolego ne želi odgovoriti, kako komentira, ga bom še enkrat vprašal jaz. Ne. Zato, ker mogoče je pozabil, ker smo imeli vmes pauzo, pa veliko ima zagovoriti, pa se je možno, da človek spregleda, da je imel vmes kakšno vprašanje. Janez Janša je rekel zelo lepo in zelo jasno leto 2007 določene stvari, katere se z današnjim njegovim nastopom, žal ga ni danes tukaj, več popovdne, ker je svoje zgleda opravil svojo domačo nalogo. Namreč prišel nam je povedal, da je še Kitajska in, kaj je že rekel, Kitajska in Brazilija sta že blizu tega, da bosta zavrnila ta sporazum. Seveda ima ta podatek samo on, kje ga je dobil, ne vemo, ampak pač on veliko ve, je rekel leta 2007. To je treba zelo pomenljivo prebrati in zelo jasno, zaradi tega, da razumemo njegova sporočila, ki niso bila kar tako. To je govoril kot predsednik vlade Republike Slovenije. Človekove pravice so nedeljive. Njihovo spoštovanje pa je temeljno oziroma temeljni princip vsake humane družbe. Migracije so poseben izziv za naše partnerstvo. Dobro urejene so priložnosti za vse. Za države izvora in ciljne države in tudi migrantske skupnosti same. To je tudi vodilo globalnega pristopa EU k migracijam. Ne smemo se navaditi na podobe obupanih in izčrpanih migrantov, pogosto naplavljenih na obale Sredozemlja. Te podobe pričajo o nekih drugih partnerstvih, takšnih, ki izkoriščajo nesrečo drugih, a afriška in evropska stran morata vzpostaviti učinkovit dialog, da se lahko skupaj lotita obojega, teh partnerstv in vzrokov za njihovo nevarno privlačnost. Kako daljnosežen je bil v teh svojih tekstih? Tako bom rekel vizionarski, da so v bistvu tudi kot predsednik vlade in na njegovem tekstu nastali današnji akti oziroma, bom rekel, sporazumi, o katerih mi danes razpravljamo in jih zanika. On zanika sam sebe iz 2007. To je svojevrstna preobrazba, ki jo človek težko razume. Zato je treba te stvari počasi prebrati in povedati. Seveda je pa tisti, ki pozna politiko in se gre to kot obrt in vi se zagotovo greste in jo tudi obvladate, sistematična priprava obravnave tega je seveda zelo jasna. Najprej v ponedeljek z svojim predsednikom kot zainteresiran odbor, najavite v bistvu uvod v današnjo celodnevno razpravo o tej temi in seveda pokažete vse svoje zmožnosti, v katero smer bo šlo. Seveda je Grims še v ponedeljek trdil neko definicijo o državi, katero danes še ni omenil, ne? Ker mu je verjetno postalo nerodno, ker ta definicija nikjer v nobenih učbenikih ni zapisana. Namreč, zakaj država obstaja? Zato, da ne bojo horde hodile v našo državo, zato, ne, če poenostavam, je povedal pa še bolj sočno, kot sem to zdaj jaz povedal. Drugo, kar se mi zdi grozljivo pri celi zadevi je to, da se vračamo v leto 92. To gospod Zmago Jelinčič zelo dobro ve plemeniti, zelo dobro ve, zaradi tega, ker takrat je pokojni Jaša Zlobec nekoga poklical kot fašist,
ki je, to je bil čist točno Schwarzbartl, takratni župan, ko so bili poslanci še lahko bili župani, župan Domžal, občine Domžale, in istočasno je bil tudi poslanec, je razlagal definicijo, kaj so, kakšne vrste žensk poznamo. Ne? Rekel je, da poznamo ženske in ženske, torej ženske matere, ki rojevajo, in ženske, ki z njimi ni nič. Pokojni Jaša Zlobec je takrat zelo jasno in na glas povedal in se je zadrl čez celo dvorano, ta staro skupščinsko dvorano še, in mu je jasno dal vedeti, da je fašist. Jaz tega danes ne bom uporabil, glede na definicijo, ki je uporabljal gospod Zmago Jeličič Plemeniti. Ne, ne bom tega uporabil, ker mi ni potrebno. Zato je, ker govorica, ki si jo poslanec privošči v parlamentu na način, da reče, da ljudje, ki nimajo potomcev in jim je mar in jih postavi na dve različne kategorije, kdo lahko odloča in ima smisel za razvoj ali pa bom rekel za prihodnost, da se bori za državo, za narod in kdo ne, se mi zdi v 21. stoletju, ko smo že prešli vse te travme in bolečine, malce poncenjujoče za to hišo, za to sobo in za nas vse skupaj. Jaz mislim, da smo prerastali te zgodbe. To so delali v 19. stoletju. Ne v 21. Zdaj, seveda, ves čas se ponavlja ena teza, ki jo poslanec magister Grims ves čas ponavlja. To je, kdo to spoštuje in kdo ne in kdo je izdajalec slovenskega naroda, če bo seveda spoštoval takšne dogovore. In potem se zraven reče, ne, seveda Slovenci, ki kaj takšnega rečejo, ne, oziroma podprejo, so podprli tudi možnost, predsednik, moti me. Vse, če je bila kakšna druga dvorana, je ne bi jaz slišal. Ja, seveda, zaradi meni, meni je vsem kaj, sam mir bi prosil, no, da jaz lahko razvijem svojo tezo. Gospoda, dajmo se umiriti. Lej, kolega Zmago, meni je prožal, tebi sploh to ni bilo namenjeno in ti dobro veš, okay, ker govori nekdo drug. Gospod Medledorfer, izvolite, imate besedo. In tisto, kar je najbolj pomembno, je, da seveda se ves čas upravlja samo z temi besedami, češ, da se bo, da se posega v naš pravni red. Ne? Ampak zanimivo, da to moti samo in so prepričani, da je to dela samo Slovenija narobe, vse ostale države, ki pa vedo, pa kaj tašnjega ne bi dopustile. Zdaj bom pa zelo plastičen, da si bojo ljudje znali predstavljati. Evropska komisija je podprla takšen dokument. Gospod Tusk, prav tako. Gospod Juncker, zelo izredno, eksplicitno je poudaril, da podpira takšen dokument. Gospa Merklova podpira. Zakaj to naštevam, bom kmalu povedal. Celo špic kandidat, ki se zdaj, bom rekel, je to zelo moderno in popularno, Manfred Weber, je jasno povedal, da podpira to vrstni dokument. Znači, to so vsi člani lepe, velike družine EPP-ja. Če temu res tako, kar vi trdite, potem boste v EPP-ju mogli resno zamenjati vse te ljudi, ker ogrožajo Evropo. Ali se motam? Znači, to niso levičari, kot reče Grims. Zadrti, zagamani levičari, ki imajo v genski zasnovi ucepljeno sovraštvo proti samemu sebi. Ali kako bi vi to razjasnil? Vaš najbolj priljubljen stavek, ki ga venomer ponavljate, ne, sej ne vem, kje sem prebral, včasih pisal, da ste pravzaprav včasih pa govoril na mest levičari komunisti. Zdaj ste sam besedo zamenil, ker komunistov je premal, ne, levičare je pa preveč. Pa ste mogli zdaj preusmeriti zgodbo.